jaz sem Nuša, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes snemam, začenjam moj tedenski vlog. In sicer snemala bom tedenski vlog tega tedna, ko je pač božič, tako da bo taki božični tedenski vlog in sem zelo excited. Po mojem bo zelo fajn. Anyways, ne vem, če vidite, ampak moje lase so svetlejši, sem se odbarvala. Tako da, danes je ponedeljek in začenjam ta tedenski vlog, zelo imamo trenutno malco. In gremo s prijateljicami na eno virtual kavico prek Teamsov. Tako da, to bo zelo fajn. Hotla se reči fun. In pa sem rekla fajn. Jaz sem samo zmedena. Anyways. Danes moram kar ene par stvari narediti. Moram dokončati mojo predstavitev pri petju, ker imamo en tak nastop pač prek spleta in moram eno predstavitev narediti. Potem moram z mamo poslati full kartic sorodnikom, pač za božič. Pa ene par darilc moram poslati po pošti, tako da ja. To je to. Ampak imamo to. Imamo to. Ok, no, gremo dol narediti kavico. Ok, torej z mamo sva včeraj pekla medenjake. Tako da imam zdaj tukaj medenjakice, jih bom jedla med malico. Wow, zgleda božansko. Wow, how beautiful, beautiful. Ok, torej zdaj čez par minut imamo eno kavico s prijateljicami, kot sem rekla, ker pač sem jo sklicala, ker sem hodila, da se malo vidimo. Lahko vam povem, da zdaj bom začela delati seznam za pač tiste sorodnike pa prijatelje, ko jim bomo poslali kartice. Letos jaz izdelovala kartice, ker je pač tako ful terapevtsko. Ne vem, kaj je, pač skupila sva z mamo nalepke in pa sem risala in je ful zabavno. In zelo terapevtsko. Tako da, sem naredila ful kartic, ko jih po mojem največje ne bi bilo korona, tako da to je ena dobra stvar, ne? Tako da ja, vam jih bom pokazala, ker sem kar precej ponosna na njih, evo jih. Potem imamo šveč, imamo eno modro. Na te dve sem tudi ful ponosna. Tako da ja, ene par sem jih pa že zapakirala za moje frendice, tako da tiste so že šle. Evo jih, sem vam jih še enkrat pokazala. Pač ne vem, res, jaz vam predlagam. Ta vlog bo prišel gor kasneje, po božiču. Ampak ni še prepozno, lahko tudi pošljete za novo leto. Lahko mi spodaj napišete, če ste vi tudi izdelovali kakre kartice letos. Mislim, da je to taka stvar korona, ker jaz pač res, ko se ljudje ne vidimo toliko, ne, tudi kot se s frendicami menim, vem, da so tudi one delale kartice, ko jih drugač ne bi. Tako da, napišite mi spodaj, taka lepa stvar. Danes jih moramo poslati, zato ker pošta ful zaostaja ta čast in nikoli ne ve, da bo kaj prišel. Jaz bi rada, da pride pred božičem, tako da ja. Hej! Torej, danes je torek. Večer je že, današnji dan je šel tak hiter mim, ker smo imeli en nastop z petjem, kot sem vam mislim, da včeraj povedala in je bil od petih in kar par ure trajil, tako da zdaj sem tu. Skratka, in lihkar sem se spomnila, da moram še za pevski zbor posneti eno pesem, pač kak poješ, ker pač bojo nekaj video naredil. Anyways, tako da zdaj moram še to posneti, ker je dan zadnji dan. Moram to narediti, tako da. Gremo se zrihtati, you know? Gremo se zrihtati. Ja, lasi so cool, tam nekaj bolj božično moram zagledati. Tako da gremo to urediti. Poskušam vas čim bolj vključiti v to dogajanje. Ne vem, kaj naj oblečem, sicer. Tu imam en rdeč puli. Zdaj ne vem, če bi rdeč puli ali bi rdeč plover božični. Mislim, da bi rdeč puli. Ok, odločila sem se za tale puli. Zelo ilušten, vidite, ker ima takle na rokah, tako da ja. To imamo, zdaj pa bom še malo retouchala moj make-up. Kam vas postavim. Moram si malo dati highlighterje tukaj. Tako da ja. Let's do it super quick. Ok, hotla bi vam sem pokazati, kako to let zgleda, če vas slučajno zanima. Tukaj imam telefon, ki me bo snimal. Zgleda kot da grem nek YouTube video snimati. Ampak ja, tukaj imam telefon, tam imam besedilo nečesa, ker ne vem vsega. In tam je luč, tako da ja. Zdaj moram lip-singati pač eni pesmi, ki jo bomo potem poslali za pevski zbor. Tako da ja. Jej! A ni to najbolj smešna stvar, ever bila? Meni je bilo ful funny. Lip-singati. Not used to it, you know? Hello! Torej, zdaj je večer. Živo morava iti planirati na en nastopek, ki ga imava. En božični nastopek bova naredila sem doma za družino. Dobro. Naredila smo glih kar live na TikToku in je bilo ful fajn. Tako da bom definitivno še kdaj naredila. Au, kaj si me glih kar udarila me Joško.
živa sva prek tete karantene, pač bolj not. Mama sva prosila enkrat, jaz sem jo prosila, če nam, mi kupi nekaj za ustvarjati, za božič. A to bi zdaj ti? Enega sem. Jo, zaš, okej, prav. Sva kupila takle pakete, mislim, mama je takrat kupila za izdelovanje okras. Tako da ja, zelo je terapevtsko, takrat sem jih končala z vsemi stvarmi šolo. Tu ni še enčala cal. Enega. Kako urva še? Dobro, brido, enega. Enega. No ja, skratka, taki okras, ki se izdelujejo. Jaz sem svetno modrega. Ok, tako da zdaj bova naredila sobice. Najprej sva delala božičke, zdaj bova sobice. Ok, v bistvu so samo rjave sove, pa so svetlo rjave, pa temno rjave in vzela bom svetlo rjave. Lejte, takle je, imaš postopek in nik. Lepun! Oh my god! Ful je nice, oh my god! Upa, glej, kjer je. Kaj je tam? Naredi temno rjave, to je to. Ne, to je, oj, joj, pa res temno rjave najlepša. Ok, to sem dobro zgodem. Čekaj. Oh my god! To ne boš, to še tako vem, da boš tako približala vsak. I don't like it. Do zdaj imamo sovo. Midve bi mogla biti sponsor za tole, Majke Mi. Majke Mi, ker jaz bi totalno, sicer je to tak kid stoj, ampak jaz bi totalno bila sponsor zaradi tega, ker je fucking terapevtsko. First step, get an owl, drugi step, dejte to not in ne bo enako. Potem naredite mašnico na koncu. Zakaj sploh ne morem dati not? Sorry. Tišina je povedala več kot 100 besed. Joj. Narediš vozu, poglej, poglej, poglej. Bom, beautiful. Oh god, rena divak, giveaway. Kdo hoče? Oh my god, res. Ne sem res. Če kdo hoče dobi, čak, bom pokazala. Oh my god, na konc naredimo in pač dejansko lahko vam pošljamo. Pač, vem, da je totalno brez veze. Tu bom zaživljiva s tem srečno novo leto. Pa napisala vam bom boščinico. To je za srečo. Če kdo hoče, jaz prisežem, jaz bom poslala. Ok, naslednji step, naslednji step, naslednji step je trbušček. O, trbušček. Bez ga išem. Poglejte trbušček. Tukaj je. Trebušček. Lepimo trebušček, pogledajte takole. Beautiful. Beautiful. Vidite, kak je dobro, ampak še ne staja. Po trebuščku damo pa listke. Ok, to so krila. Oh my god, listki in krila. Sam skrinžal me to. In zdaj bomo nalepili tukaj krila. Listke. Krila v obliku listkov. Mislim, kdo si je zamislil, da bo sovom dal ta krila v obliki listka? It's okay, lej. Ampak vredo je. Vredo je. Bo dobo nekdo to za nov let in pa bo tako se pritožal. Oh fuck, to sploh ni fajn nared. To je tako fucking grozn. Ne, tako mame v njegove bo izprla pismo. O, gledajte, sorodniki nam piše. What the fuck je to? Ne, tako vedo, ne. Ok, zdaj pa glava. En velik narobe barjen list. Spet, pa kaj? Pa kaj to je? Aj, to je sen zdaj ali kva? No, to ne se še. Če bi se sen? Ne, ni. Ej, isto barve kot krila. Ja. A je to problem? Ja, ja. Ok, hiter se jih naredim. Oglej, zdaj pa sem še oči dava gor, pa je to to. In učke so tako full freaking cute. A barve, če bote mislili, da je to sponzorirano, ne, ni. Mi da to dejansko delamo za zabavo. Pač, vem, da se vem. Ampak, pač, sponzori. Gre za nekaj, we only have two moods. Prvi greva na omegle, drugi moodi delamo to. Ne morem dati dol. Ne morem dati dol. Ne morem dati dol. Uspelo mi je. Jaz bom pa dala bolj skupi očka, bo po mojem bolj cute. Jaz si jih bom dala pa ful narazno. Oh my god, to je bo tako ona riba, kva je, no. Lejte, kak je cute, no. Kdo je ne bi hotel? Kdo je ne bi hotel? That's mine. And that's... Dajma jih vojsat, tako mislima, da zvenijo. Hej. Zdrava, jaz sem Piki. Jaz sem šlump. Anyways, jaz sem totalno resna, če kdo hoče, let me know in v drugem videu izžrebamo. Meni je moj ful simpatičen, ampak honestly, če ga kdo želi, mu ga pošljem. Za ston. Vrejte, to je, jaz ne vem, jaz bi sam zela del. Jaz bi sam zela del. So beautiful. Vsi vemo, da hočete to na jel. So beautiful. Vsi vemo, da ga hočete na jel. So beautiful. Napište, sodelujem za sovo. Sodelujem za sovo, sova emoji. To moraš napisati, zram, da sem bolj dozmotil. Ok. Pa pa še to. Ono ga je šlamp. Zakaj? Iste moš. Ok, tako da, to je to za dan valjalne ulice, za torek, to je to za torek in se vidimo jutri, ko je sreda, stari moj. Yes, a delaš tedensko to? Ja. A to je božič? Ja. To bo ful fun. Ja, jutri gremo kupovat darila. To si se ti kar odločila, ali kaj? Ja. Ok, če se vi sprašujete, kam mi delamo ob
2 ice cream paid a set. Zică asta? N-am mi băiezna. Oh, ok, de mi se dă să-mi pus. Ok, de val. Să vin mai iutri. Ciao. Torej, danes je sreda. Fuj, sem se strašila, mislim, da sem nekaj do tam. Danes je sreda in danes imamo isti nastop, v bistvu ne isti nastop, ampak pač spet imamo nastop prek Zooma za petje. Potem gremo pa za mamo pa živo nakupovati darile za Božič. Pač letos bomo kupili samo taka minimalistična darilca drug drugemu. Tako da, ja, ker itak ne moreš nekaj veliko kupovati za stvari v City Centru. Tako da, tja bomo šle čez nekaj časa, zelo čez par ur po mojem, ker imamo zelo še nastop. Ampak ja, bo zelo zabavno. Tako da ja. Hejla, torej zdaj sem doma in vam bom pokazala vse, kar sem kupila za mojo družino, za Božič. Tako da ja, tako kot sem rekla, so bolj take minimalistične stvari, je pač sam pozornost. Tako da ja, ampak vam bom vse pokazala. Torej vam najprej pokazala za živo. Že nekaj časa nazaj sem kupila takrat dvojne medenjakece. To je bilo, preden smo jih doma delala. Ja, zaradi tega, da živa ima ful rada medenjake. Moram pa ti jih kupiti, ker je v sosednji sobi. Zdaj jih imamo doma, ampak takrat jih nismo imeli, tako da sem jih kupila. Take cute medenjakece. Živa ima ful rada svečke, tako da sem kupila na majhno svečico. Se je ful majhna, ampak ful diši. Pol, ker smo obe šle veliko bolj na blond. Ponavadi sem to sem jaz uporabljala, zdaj sem pa še eno kupila, ker jih je tudi že prej hotla uporabljati. V bistvu je sem taka silver, pač vijolična maska za lase. Pa sem mi kupila ene Lindor čokoladice. In pol je rekla, da si zelo želi lake, ker nima skor nač lakov. Tako da sem mi kupila 3 lake. In imamo 2 taka fejs božična, ampak to sploh ni bilo namensko v bistvu. Jaz sem sem pač iskala take bolj drzne barve. In pol sem vzela še enega taka ful rozega. To je v bistvu to za živo. Mama ima ful rada kavo, tako da sem kupila eno kavico. Potem sem kupila take kavne čokoladice, ker jih ima ful rada. Eno šminko sem jih vzela, tako da je bolj tak rjavi ton. Potem imamo še eno malo kremico. Ok, za Atija bom pa v bistvu še naredila darilo, ker sem se odločila, da bom naredila ono ful rad sladkarije. Tako da sem se odločila, da bom stopila čokolado in to dala v take silikonske take okvirčke, take božične. Vse bote videli. Zraven sem pa kupila še ene Toblerone, a še ene Lindor čokoladice. Ja, jaz sem logi kar zadovoljna z darilci, moram povedati, da je bolj kot na to. Zdaj pa grem vse se vidi. Torej, danes je božični večer, danes smo 24. In zdaj grem dol narediti darilo za Atija, tako sem vam včeraj govorila, čokoladice bom naredila. Pa ja, gremo to narediti. Alrighty! Torej, tukaj imam modelčke, tudi notri bom dala čokolado, lešniki. In tukaj imamo še daj čokolado, ki bom stopila. Ok, torej zdaj sem jih naredila in zdaj čakam, da se ohladijo. Tako je smešno, kar Ati nima pojma, ampak pač, ker ga nikoli ne zanima, kaj delam v kuhni. Ampak, vam jih bom pokazala. Tule so zala. Evo jih. Moram počakati, da se ohladijo. Hejla, torej zdaj je že večer in bomo imeli počas božično večerjo oziroma pač samo klasično večerjo, ampak ja. Pokazala vam darilca. Tukaj so že darilca. Živa je zažgala kruh. Živa! Oh my god! It's a little bit burnt. Sončica! Kako si cute! Ni najbolj happy, da ima pullover, ampak je adorable! Mami! Hej, drej si tukaj pas! Še pas! Oh my god! Živa, tukaj moja drilce, čakaj. Ful lepo si zavila. Thanks!
Ja, skisno bilo to. To sem ti kupila že takrat, a veš, preden smo jih delali doma, ker vem, da si hotla jaz medenjake. Lake sem ti, ker si jih želela lakece. Hvala, sem ti rekla, ja. Malo čokoladico. Hvala. Je pa nikaj. Thank you. Oh, že zdaj skleda lepo. Oh, wow, kako je to? Scrunchy! Ha, dober! Ja, so cute! Ja, vem, I love it. Oh, oh, ja. A Maruša, če boš kitko imela eno samo kitko, pa tole na konc? Ja, to bo ful lepo. Oh, thank you, Jesus. You know, I like it. Žela, da je vse color coordinated. Ja, ful mi je všeč. Oh, thanks! Da bela imam zelo rada. Thank you. Okay. Pisuje. Kako cute. A ti podpisuje? Adorable. Vse je v pink barvici. Ona pa živi, ne? A ti je dlika, da ti je darila. In zdaj se slabo počuti, ker smo vse darila, darila, on pa ne. In zdaj je na karton. 4 ure hoje za tem po tvoji izbiri. Kaj me zajbavaš? Kdo bi to hotel? Jaz ti zdaj tako darila, kot je da ben drug ne more. 4 ure. Hej, lad, torej, živo Vivinot. Hi. Danes smo 25. Božiče. In z Nušo smo naredili tak mini koncert za nano familijo, glede na to, da se obe ukvarjamo s klasičnim petjem. Bova malo nastopala in sva se oblekla v prave obleke, tako da bi nastopala zares. Tako da ja, outfit check. Čakajte, pogledajte Živino čudovito obleko. Začnijo spomeni. Fucking hell. Kak lepo. Kak si lepa. Hvala. Evo ga, torej to je Živina oblekica. Tukaj pa je moja. Že imam eno mojo staro oblekico. Evo, beautiful. Beautiful, so cute. Moram si dati še petkice, čak. Oh my god. Oh my god. Tako da ja, bomo malo posnela, pač kak moja ima. Ja. A boš ti tudi s kamero snimala? Ja. Yes. Ok, torej, jaz zelo vrem ta video, rada bi sam povedala, da na žalost ne morem dati noter vseh pesmic, ko so jih živo pele. Pele so skupaj še ne ful lepe pesmice, sam jih ne morem dati noter, ker so imela spremljavo z YouTube-a in pač, če bi dala to v video, bi bila copyrightana. V bistvu, kar bom dala noter, je en majhen delček moje pesmi, ko sem jo pela v glasbeni šoli, ker imam spremljavo, ko ni z YouTube-a, pa živi no tudi, ko tudi ni spremljava z YouTube-a. Tako da ja, mogoče pa kdaj drugič, you know, kdaj drugič zapojma tiste pesmice. Na Instagramu ali pa na nekem live-u. We shall see. Anyways, enjoy tete majhne delčke pesmi. Also, sam da povem, to je bila prva pesem, ki sem je pela in sem bila loki še malo živčna, tak da ni najboljše. Ampak, you know what, it's okay. No, evo, napovedala bom naš domač koncert družine Žohar, oziroma Nuša in Žive Žohar. Najprej bo Nuša začela z pesmijo Sento na Rakure. Boš kaj povedala o tej pesmi? Ja, torej to je pesmica, ki sem imela tudi zelen za nastop. Tako da ja. Napisal je pa Skarlati. Skarlati. Manure, manure, certo dolore, certo dolore, però mia voce torna tra te, però mia voce torna Torej, to je to za ta video. Upam, da vam je bil všeč ta tedenski vlog. Zdaj, ko sem ga uredila, sem gotovila, da je v bistvu kar precej dolg, tako da če ste prišli do konca, you're a real one. Thank you. Lahko spodaj komentirate zvezdico emoji, zato ker zakaj pa ne, pa bom vedela, da ste prišli do konca in bo tak inside joke. Anyways, upam, da vam je bil všeč ta video, upam, da ste imeli lep božič, pa želim vam lepo praznovanje novega leta, ki bo zdaj že kmal, čez par dni. Tako da ja, to je bolj kot to. Lahko se naročite na moj kanal, če ste novi, pa lajkite ta video, če vam je bil všeč. Pa se vidimo v novem letu. Zato, ker naslednji video, ki ga bom objavila, bo v novem letu. Tako da ja, to je kind of crazy. Anyways, to je to, rada vas imam, čau.